Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom spet vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o eni taki ne toliko prijetni temi, ampak zelo pomembni za vse podjetnike in tudi za vse ljudi, ki pač ste državljani neke države, se pravi za vse, in to so davki. Davki. Najprej pri davkih moramo ločiti par oblik različnih davkov, ki ljudi danes po mojem kar zelo tako malo, vsaj tisti, ki nimate ekonomske izobrazbe, medejo. Poznamo več vrst davkov. Ena oblika davkov je v bistvu DDV, davek na dodano vrednost. In to je davek, ki ga plačate kot potrošnik vsakeč, ko nekaj kupite. No, čisto vse je skoraj obdavčen, par izjemi, ampak večino stvari je obdavčen. Se pravi, to je davek na kar kol kupiš, boš plačil DDV. Ne? Potem imaš drugo obliko davkov, ki so po bistvu davki na dohodek. Ne? Če si ti fizična oseba, vam je znana naprimer dohodnina. To je davek, ki ga plačaš na koncu leta, oziroma ga že prej akontiraš, akontacijo, na koncu leta enkrat se naredi v bistvu, enkrat na leto se naredi obračun, ne? In to je v bistvu davek, ki ga plačaš na tvoje osebne prihodke, davek na dohodek. Ne? Tudi podjetja poznajo davek na dohodek, ki se malo drugače imenuje. Kasneje bomo malo se pogovarjali, da določene oblike podjetij, kot je DOO na primer, so samostojne pravne osebe. A ne? Se pravi, kako da bi bil, ne vem, Jože Novak, a ne, a pa ne vem, Sandi Muhelič, ki je samostojni objekt, obstaja tudi podjetja, ki so po zakonu zelo podobno tretirane kot samostojne pravne oblike, temu rečemo, ne? To so DOO na primer, a pa kakšne delniške družbe. A ne? In oni morajo tudi plačati davek od njihovega dohodka, od njihovega dobička, temu rečemo davek na dobiček, oziroma DDPO, davek od dohodka pravnih oseb. Davek na dobiček v Sloveniji znaša trenutno, mislim, da 27,5%. A ne? Potem, če si ti SP-jevc, na primer, ne, si pa samostojni podjetnik, pa nisi dejansko, ni razlike med tabo pa med podjetjem. Ne. Ker tam je, se pravi, če imaš ti DOO, je to podjetje tretirano kot samostojna pravna oseba, ti si fizična oseba, če si pa ti SP, pa ni meje med podjetjem in fizično osebo, si ti ena in ista stvar, si ti samostojni podjetnik in v tem primeru spet plačaš davek od, odvisno kjer obliko SP-ja zbereš, bomo malo več kasneje o tem govorili, ampak v najbolj splošnem primeru plača spet dohodnino na podlagi tvojega nekega dobička, oziroma davek na dohodek plačaš, ne. Če preko SP-ja. Pa imamo pa še tretjo obliko davkov, so pa v bistvu cedularne obdavčitve, a ne? To se pa v bistvu gre za enkratne obdavčitve na podlagi posameznih poslov, lahko temu rečemo. Cedularna obdavčitev je na primer davek na dohodek iz kapitalskih dobičkov, a ne? To je, na primer, če ste investirali v delnice, ste tam zaslužili, ne vem, 100 evrov, morate enkrat na leto prijaviti te prihodke in boste obdavčeni za kapitalske dobičke v višini, mislim, da trenutno ne vem za besedo držati, 27,5%. Cedularna obdavčitev je, na primer, tudi davek na oddajanje premoženja v najem, ne? To je isto, pač so neke svoje specifike trenutno. Isto plačaš, se pravi enkrat na leto prijaviš vse prihodke, lahko dejansko upoštevaš tudi neke stroške prikažeš, a pa pač upoštevaš normirane stroške, se ti izračuna, koliko si ti dejansko dolžen po tem državi plačati. Pa obstajajo potem tudi neke druge vrste dajatov, ki jih mnogi mešajo kot davki, pa se jih lahko tudi tako mogoče da imenuješ, so pa naprimer različne carine, trošarine, carine so, se pravi, upoštev pridejo pri uvozu iz tretjih držav, so bile uvedene predvsem za zaščito domačih proizvajalcev, a ne? In pa trošarine so pa, na primer, imamo pa neke vrste davkov, če temu rečemo, na produkte, na proizvode, ki imajo negativno vpliv na družbo, ne? In zaradi tega nastajajo neke dodatni stroški lahko državi, a ne? In poskušamo to financirati za trošarinami. Najbolj znane so trošarine na alkohol, na tobačne izdelke, pa tudi, na primer, na nafti imamo neke trošarine, ki poskušamo spet dobiti nekaj denarja za sanacijo cest okolja itd. itd. Tako da, tako, način, kako država pobira cash, jih je milijon. Zdaj, ta video je predvsem namenjen davkom in pa predvsem davku na dodano vrednost, DDV-ju. Zakaj je to pomembno, kako poteka in kakšni sistemi so. Ne? Se pravi, ko rečemo DDV, davek, ne, prosim, da ne mešate to z ostalimi vrst davkov, ker se mi zdi, da v Sloveniji je to ful napačno razumevajo, kjer davek zdaj misli. A ne? Zakaj je sploh DDV namenjen, čemu in kako deluje in kaj je njegova funkcija? No? DDV je ena oblika, se pravi, davka na dodano vrednost. Nekje v drugih državah, naprimer v Ameriki, imajo sales tax. Razlika sales taxa, kako poteka sales tax, je ponavadi veliko nižji, kot DDV, znaša tam 1-2%.
In sales tax se zgodi vsakič, ko je nekaj prodan, se na to ceno doda 2%. Kaj to pomeni? V nekem podjetju, naprimer, neko podjetje kupi železo, ne, surovino. In bo plačil na to železo, ki stane 1 euro, ne, na neko enoto, bo plačil spet 1-2% sales taxa, tax. Potem bo to podjetje naredilo proizvod iz tega železa, ne, in ga bo prodal po ceni 3 evre in bo na to 3 evre spet mogel zaračunati sales tax. 1-2%, a ne? Na to enoto, prodajno enoto. Potem bo ta proizvod od podjetja v bistvu odkupilo en distributer in bo zan dal 6 evrov, ampak na to 6 evrov bo mogel dodati podjetje še 1-2% tax. Ne? In potem bo to kupil retailer za ceno 12 evrov, ampak bo 12 evrov plus 1-2% tax. Spravno vsako prodajo se doda ta njihov sales tax. In ta tax, to je v bistvu kaskada, davčna kaskada, ker se ta davek med sabo množi, ne? Ker je tukaj višja cena in potem se na to dajo procenti in je še višja, ne? In se nabira ta davek. In se pravi, specifika sales tax oziroma prodajnega davka je, da se čisto vsakično vsako transakcijo doda na tisto ceno pač mehen procent in se nabira. Davčna kaskada. In na konc je pobran davek, pač treba to se zračunati in država pobere, ne vem, 20% nekega zneska davka. V Sloveniji pa v Evropi, pa mislim, da je celo bolj pogosta oblika, je pa DDV oziroma davek na dodano vrednost, tax, VIT, Value Added Tax je v tujini izraz, Value Added Tax. Tukaj je pa specifika taka, da vsak posameznik v verigi državi plača le toliko davka, kolikošno vrednost proizvodu je dodal. Zato je v bistvu davek na dodano vrednost. Kaj to pomeni? Eno podjetje, na primer, bo kupilo v tem primeru surovino, bo kupilo železo za 1 euro, a ne? In bi zdaj ona v tem primeru bi mogla avtomatsko plačati davek, ampak on bo v bistvu, kako se to lepo objasnil, on bo v bistvu bo pač plačil davek, kupil bo proizvod za 1 euro plus DDV, v tem primeru 22% in bo v bistvu plačil 1,22 evra, a ne? Potem bo naredil proizvod, smo rekli, in ga bo prodal naprej za 3 evre plus DDV, ne, plus 3 krat 1,22, kakor to koli pride, mislim, da nima veze, pač pride na 3 pa še nekaj, a ne? In bo to šlo spet naprej po tej verigi. Ampak samo to podjetje, se pravi, njega se tiče tole, predem bo to je njegov, recimo, profit, ne? To podjetje je v bistvu vključeno v obračun davka na dodano vrednost. In enkrat na mesec, če je mesečni zavezanc, lahko si tudi 3-mesečni zavezanc, ker je najbolj neko veliko podjetje je mesečni zavezanc, bo njegovo računovodstvo računalo, koliko je on davka plačil na vhodu, ko je kupoval surovine, in koliko ga je potem dejansko njemu nekdo drug plačil, ker on, kaj to prodal, recimo, zdaj nam to računa, to prije 3,66 evra, ne? Je njemu stranka, ki je odkupila njega proizvod, plačala 66 centov DDV-ja, a ne? DDV-ja. On je pa plačil na nabavi 22 evra DDV-ja, ne? In zdaj računovodstvo vsak mesec računa razliko med tem, koliko je on plačil davka in koliko je bilo njemu plačan. V tem primeru je razlika, se pravi, 44 centov. Je on v bistvu v plusu, oziroma je njemu več plačano, kakor je on plačil. In teh 44 centov bo on na koncu meseca mogel plačati državi. Ne? In potem gre ta zgodba naprej. Recimo, če smo imeli tukaj, se pravi, to kupil nek distributer, ne? Potem je to, smo rekli, da je nek distributer kupil za 6 evrov, ali kakorkoli je bilo, ne? Plus DDV. Ne? In bo spet, distributer bo isto tretiran, za koliko je kupil in koliko je on plačil temu kupcu davka in koliko je on naprej prodal in koliko je prijel od njegovega kupca davka. In razliko bo on spet plačil državi. Ne? Takorej, v DDV-ju je sistem večkam bolj kompleksen, zato ker vsak posameznik plača določeno mero davka od tega, koliko je dodal k tej verigi dodane vrednosti. Bom pa pogledal primer, ki bo bolj to jasno. Ne? Ampak to tudi zahteva tega, da se malo več dela, ne? Da dejansko računovodstvo spremlja, koliko je bilo nakupljenega davka in koliko je bilo dejansko primljenega in razliko plačaš državi. Zato, če si ti davčni zavezanc, ni nujno, da si, se pravi, to so samo za tisti, ki so davčni zavezanc, to dejansko zahteva od njih, da spremljajo, se pravi, kaj se dogaja z davkom in pa tudi zato se velikrat reče, da za podjetja kupujejo brez davka. Za njih ta davk ni pomemben, ko oni kupujejo proizvode, zato ker bo itak ta davk šel
potem ga bojo dobili nazaj za razliko, ki ga prodajo. Recimo, če ti prodaš izdelek za 5 evrov, ne, pa možda plus DDV, 22% v tem primeru, kaj je to? Za 5 evrov je to 1 evro, se pravi si prodal za 6 evrov. A ne? Ti moraš vedno gledati brez davka. Imaš 5 evrov plus DDV, DDV znaša v tem primeru 1 evro. Ampak ti ne boš državi dal ves 1 evro, od tega 1 evra se ti bo odbil ves davek, ki si ga ti plačil, pri storitvah, ki si jih kupil, pri materialu, ki si ga kupil. In v tem primeru je lahko to 20 centov. Ne, se pravi, ti izdal, ki ga ti kupuješ, ko ga dobiš ob nakupovanju stvari, zato ni pomemben, ker se ti bo odbil od tega dela in bo državi dal samo razliko in tisti 20 centov ti ostane. Ne. Zato kot podjetje, če si davčni zavezan, se vedno ponovadi računa profitabilnost brez davka. So pomembne cene brez DDV-ja, Tudi nabavne in pa tudi pol prodajne. Ne. Vedno računaš brez DDV-ja profitabilnost. Ne. Zdaj, kaj pomeni, da si davčni zavezanc? To pomeni, da si vključen v to schemo. Ne. Ni pa nujno, da si. Slovenska zakonodaja omogoča celo za manjša podjetja, da si zberajo na začetku, a bojo davčni zavezanc ali ne bojo. Do 50 tisoč evrov prometa imaš možnost zbirati. Potem, ko presežeš 50 tisoč evrov, si avtomatsko vključen v DDV schemo. Mislim, to je stara zakonodaja, možno se kaj spremenila, ampak nekaj na to schemo je. Zdaj, kdaj biti davčni zavezanc, pa kdaj ne? Kaj sploh razlika? Ja, če pa ti nisi davčni zavezanc, potem je pa te DDV, ne? Če ti nisi davčni zavezanc, boš kupil od podjetja spet železo za euro 22, cena z davkom, ne? Ampak se ti ta davk ne bo odbil. Ne? Imaš takoj dražje, imaš dražje nabavne cene proizvodov in tudi na koncu, ko ti prodal izdelek za 3 evre ali za 6 evro, ne? Mu ne boš mogel obračunati DDV-ja. Ne bo 3 evre plus DDV, ne, ker ti nisi davčni zavezanc, boš dejansko prodal izdelek brez davka in bo končna cena samo 3 evre, ampak boš pa dražje kupoval proizvod. Boš si dejansko za nabavno surovino plačil euro 22, medtem ko si v tej schemi, ko si bil davčni zavezanc, plačil v bistvu samo, isto si plačil euro 22, ampak boš teh 22 centov dobil nazaj, ko boš prodal izdelek in te dejanski strošek, nabavni strošek ostal samo 1 evro. Razumete? Dejansko, če nisi davčni zavezanc, potem tudi surovine, ki jih kupuješ, boš plačil DDV. Ti ga ne bojo upoštevali dobro. Ne? Plačaš ga v vsakem primeru, ampak če si davčni zavezanc, se ti potem odšteje in ga dobiš nazaj pri nabavnih vrednosti. Če pa nisi davčni zavezanc, potem pa plačaš DDV in ga ne moreš odbijati, ker se njega tudi ne obračunaš. Če nabavljate surovine iz Evropske unije, ne? Če si ti davčni zavezanc, zapisan v slovensko, se pravi to evidenco, imaš potem tudi davčno številko, ki se začne z SI, pa je pa neka številka. Če imaš davčno številko, ki se ne začne z SI, je samo številka, to niso davčni zavezanci, tisti, ki imajo pa SI spredi, pa številko so davčni zavezanci. In tem pogojem boš ti tudi kupoval surovine iz Evrope, iz Evropske unije, brez davka. Jaz, ko kupujem, na primer, kavne kapsule, ne plačam DDV-ja na to, ker je pač taka zakonodaja, tako je urejeno. A ne? Če pa kupujem od slovenskega dobavitla, pa plačam davk, ampak mi bo ta plačan davk šel potem na koncu v obračun in bom jaz ta davk v bistvu dobil potem nazaj. A ne? Morate se zavedati, še kakšne davčne stopnje imamo v Sloveniji na dodano vrednost, se pravi za DDV. Imamo več DDV stopen, najbolj pogosta je, se pravi, trenutno 22% in to je za večino stvari. A ne? Potem imamo znižano davčno stopnjo 9,5%, ki se tretira za hrano in pijačo, z izjemo žganih pijač in takih stvari, tam je to 22%. A ne? Potem imamo še dodatne znižane DDV stopnje, naprimer 5% je za knjige, ne? Pa imaš potem še dodatno znižanje, nekje celo ničta oziroma nula davčna stopnja za neke stvari, nisem točno pripričan kje, ampak mislim, da gre to za ženske higienske pripomočke, da ni sploh DDV-ja, ko govorimo o vloških in takih stvarih. Pa voda, pa mislim, da ima neke take stvari, se pravi neke stvari, ki so življenjskega pomena, ki so zelo pomembne, je država stimulira, da je prodajna cena čim nižja, tako da čim nižji davek. Večino stvari je sprav 22%, hrana, pijača 9,5%, in to za svoj primer lahko preverite, se pravi na internetu, pač pogledajte, kakšna je davčna stopnja za take vrste produktov in boste ugotovili. A ne? Tako da, kot vidite, je DDV en pomemben vidik poslovanja vsakega podjetnika, pa je en izmed glavnih virov financiranja držav. Ne? Tako da oni bodo tukaj zelo pazljivi, da pač ste skladno za zakonom. Morate pa tudi vedeti, da če v samem štartu izberete, da bojte davčni zavezanc, kar jaz sem, v samem štartu za kavo na domu sem zbral, ker pač kupujem kavne kapsule iz Italije v velikih količinah in je pač smiselno za me, da se davčni zavezanc, ker drugače bi mogel ful plačati davka na tisti strani, a ne, je bila moja profitabilnost slabša. Potem dejansko
ni tako enostavno sploh prijati v to DDV schemo, ker je država zelo pazljiva zaradi teh slavnatih podjetij in podobnih stvari, ki so izkoriščali različne DDV scheme. Sem mogel dejansko napisati obložitev prošnjo za vstop v DDV schemo in to traja kakšen teden, 14 dni. Zakaj želim jaz tako zgodaj vstopiti v DDV schemo, kaj so moje razloge in moram upravičiti in potem eno spustijo, dobi svojo davčno številko, računovodja začne potem dejansko računati DDV. In prvo leto sem bil, na primer, enomesečni zavezanc, kar pomeni, da sem mogel vsak mesec računovodji dostavljati moje prijete račune in pa vse izdane račune, da je ona pol izračunala razliko med prijetim in plačanim DDV-jem. Potem naslednjo leto, pa, ko so ugotovili, da nima toliko prometa, da so manjše podjetje, so nas pa spustili v trimesečnega zavezanca, kar pomeni, da zdaj se enkrat na tri mesece v bistvu prenesem vse račune za tri mesece nazaj, pa izdane račune in potem računovodkinja obračun DDV-ja. In potem se lahko zgodi dve stvari. Ne? Lahko se zgodi, da sem jaz, če sem veliko kupoval osnovnih sredstev, če sem kupoval veliko kave na zalogo, na primer, se lahko zgodi, da sem jaz plačil več davka, kakor sem ga obračunil oziroma prijel od strank. In v tem primeru sem jaz v dobrem pri državi. Ne? In recimo, da sem v dobrem 200 evrov, se mi bo to prinesel v naslednjo obdobje. Ne? Največkrat se pa zgodi to, da ti dejansko moraš državi plačati nek DDV. Ne? Ker je, če si veliko prodal, pa si imel manj kupov, pa če si zdravo podjetje, se zgodi, da ne vem, si ti zaračunil na končno, ko izdaš račune stranki, si zaračunil skupno za 1000 evrov davka, ko si pa nabavljal stvari, si ga plačil pa za 200. Razlika je 800 evrov, 800 evrov moram jaz državi plačati. Zdaj, če sem kje v dobrem odprej, se mi bo to odštel, če pa ne, če sem pa jaz ful v dobrem, recimo, da se petkrat zgodi, da sem ful nabavljal, to se mi je dogajalo, ker sem se ful širil, a ne? Se pravi, ko smo skozi kupovali kavomate, kavo na zalogo, ne? Sem mu dejansko več dal, plačil davka, kakor sem ga zaračunil strankam, sem bil dobrem, ne vem, 1000 evrov na neki točki, a ne? In sem potem lahko zahteval države, da so mi teh 1000 evrov izplačali nazaj, a ne? Tudi to je opcija, odvisno, kaj delate in kako. Tako da to je, kar se tiče DDV, ja upam, da sem bil jasen. No, je taka kompleksna tematika, tudi težko za razložiti tako na hiter, brez da bi vi kje zraven spraševali, da bi lahko še na par primerov to ugotovili, ampak mislim, da bo dosti jasen. Hvala, da ste bili z mano, pa se vidimo v naslednjih videoposnetkih. Čau, čau.